upam, da se bodo ljudje spominjali tega mandata, da bodo prezrli, da se ga bomo opravili z veliko potrpežljivostjo. In če bo svet zdrsnil v novo recesijo, pravim, ni nujno, da se to zgodi, obstaja pa nekaj indicov, ki kaže, da se to lahko zgodi. Potem bo tudi moj naslednik, ali naslednik, moral pokazati to isto lastnost kot vseh drugih, ki bi utegnili biti domnevno boljše. In to je potrpežljivost. Brez tega bi se lahko zgodilo, da bi se nestrpnosti vseh vrst, ki se vedno začne kotaliti z majhnimi problemi, postale velike snežne kepe, ki bodo podirale vse pred seboj. Mi smo vendarle ob vseh političnih, gospodarskih, socialnih in drugih problemih uspeli to strpnost